Usmo že enega vrsta. Dobar je, dobar je. Bravo, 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 bravo. Če še kdo hoče pridati, naj se kar pridruži. Zdaj pa, malo razgibamo roke. Razgibamo roke. Tako, razgibamo roke. Zdaj moramo še, kaj, kako, gledajo v Vitesi. Grozno gledajo. Zdaj moramo še malo razgibati obrazne mišice. Obrazne mišice. Dajmo, ustavaš se tule, gledaš gardo in delaš. Thank you.